Lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Zadnji 36. krog v prvi slovenski nogometni ligi in sicer iz Nove Gorice obračun med Ankaranom in pa Aluminijem. Tekma, ki je veliko bolj pomembna za ekipo Ankarana, ki še lovi tole deveto mesto, ki mu beži torej dve točki v borbi za dodatne kvalifikacije za obstanek v prvi slovenski nogometni ligi. No in tole sedaj je priložnost spet za Ankaran. Nekaj prostora in neverjetno, neverjetno, kakšen zadetek, kakšen zadetek podarjen tule, no tole pa pravzaprav bo treba še enkrat pogledati. Strel glihe in dve proti nič. Dve proti nič vodi že Ankaran in tole sedaj je pa res že lepa prednost. Ankaranom namreč do tega današnjega obračuna trije remiji in vsi trije so se končali z neodločenim izidom. Ena proti ena, no tule pa. Ja, dobro, sedaj stojijo v obrambi domačini. Kidrič, takole poizkus, vendar preko gola. Štor, pa potem Tahiraj, še enkrat Francesco, Tahiraj. Jurčević, strel Jurčevića v 71. minuti. Tule je Nunić. Nunić in gol, 85. minuta in Aluminij je znižal, zadel je Kidrič. Po podaji Nuniča, strelec Kidrič, torej dva. Vse kaže, bo tale zmaga kislo-sladka, oziroma sladko-kisla v tem primeru. Najbrž še ne vejo igralci Ankarana, da Triglav vodi v Velenju. Kaj da rečem, po vsem tem, kar se je dogajalo te leto, borili smo se proti vsem, na koncu se je izkazalo, da so fantje dali duše, srce. Najbrž so vsi zdaj zadovoljni, večina njih zadovoljna, da smo mi ostali. Druge ekipe so tempirale svojo formo. Jaz mislim, da je na koncu konca se pokazalo, da smo imeli karakter, voljo, željo, ne glede na vse, kar se je dogajalo, kar nas je vse rušilo v tem letu. Mislim, da je to na koncu se videlo. Ene ekipe so prihajale v formo lih na koncu prvenstva. Čestitam jim na formo, ampak mislim, da so v tej fanti, ki so danes garali, kljub toliko poškodb, koznovanosti, takih problemov z vadbo, z igriščem, mislim, da so pokazali karakter in da se lahko pravim zvignjeno glavo, pravim, odkorakamo iz te prve lige, če smo že, pravim, na koncu koncu videli ste vse, kaj se je dogajalo. Zadnjih par kol smo imeli mi največje probleme vsem ostalim, kar to prihaja. Mislim, da še enkrat moram čestitati igralcem in klubu, da je korajžno šlo do konca, da smo to speljali in v bodoče upamo, da bo nogomet malo boljši, kot je bil do zdaj. Nikaj reč, zgubili danes popolnoma zasluženo proti izredno motiviranemu domačinu, ki je iskal v bistvu današnji tekmi svojo priložnost za dodatne kvalifikacije. Mi smo želeli biti tekmovalni od prve do zadnje minute. Mislim, da neko željo, hoteljo smo pokazali, žal pa rezultatsko se nam pa ni šlo.